Silvo Sok, Nova Slovenija. Ankete ustvarjajo javno mnenje. Naj ne vplivajo na vašo odločitev. V Novi Sloveniji so tudi pred lanskimi lokalnimi volitvami kazali le 2%, a smo dobili več kot 6% glasov, kar je 43 tisoč volivcev. Nova Slovenija ima dober program in odlične kandidate. Hočejo nam vzeti upanje, ker vedo, da Nova Slovenija gre v parlament. Volite Novo Slovenijo, stranko, ki najbolj odločno zagovarja krščanske vrednote.